Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, edini oddaji o plesu na slovenskih televizijah. Danes vabljeni v družbo dveh energičnih plesnih ustvarjalk, ki vsaka na svoj način zaznamujeta domačo in mednarodno plesno sceno. Poglejte, kako v plesu razmišljata Mojca Majcen in Kaja Janič. Ples mi predstavlja edini zares iskreni način izražanja. Ples je zame moje življenje, moja uteha, moja obsesija, moja religija, moj vseživljenjski sopotnik in partner in crime. Že pozdravljam v oddaji prvo energetičarko Mojco Majcen. Mojca, živjo. Živjo, Barbara. Glede na povedano, je bila sploh pri tebi kakršnakoli druga opcija kot ples v življenju? V bistvu ni bila. Ni bila? Ker ponavadi vedno mislim, da ples te izbere. Balet te izbere in ne obratno. Tako da moje življenje je vedno bilo okoli plesa in ostaja okoli plesa. Ampak ostajaš na področju plesa, kot da rečemo freelancerka, se pravi svobodnjakinja na področju plesa. Ti je bilo mogoče kdaj žal, da se nisi umestila v kakršnokoli baletno, plesno, formalno skupino? Občasno so bili pomisleki predvsem zaradi financ, ampak po drugi strani pa ta svoboda ti prinese toliko več možnosti, več izzivov, več potovanj, nova spoznavanja ljudi. Kako biti kreativen kot sodobnjak in svobodnjak? Največjo kreativnost dobiš z ljudmi, s katerimi sodeluješ. Imela sem to srečo, da so vedno bili to dosti kvalitetni umetniki in ti te v bistvu navdajo z njihovo umetnostjo in na ta način ti tudi rasteš, postaneš bolj kreativen. Tako da to je ena stvar, druga stvar je pa, da v bistvu moraš ves čas kreativno zgojiti v sebi. Kar pomeni, da moraš negovati svojo dušo, ali to skozi knjige, skozi film, skozi opazovanja, nasplošno, vsakodnevno. Praviš, da ples izbere tebe, a vendar le ti izbiraš koreografe in soustvarjalce v tvojem plesnem življenju? Ja, tako sem se odločila, da v bistvu bom jaz izbirala ljudi, s katerimi si želim sodelovati. Včasih pretehtajo, se pravi, koreografije oziroma pač kvaliteta tega umetnika, včasih pa pretehta enostavno, da je stvar malo drugačna, od česa sem bila vajena prej. Precej uspešna predstava je zdaj le za tabo, za vami, še vedno aktivna Hehe Helium. Kako ste se našli pravzaprav nekakšni jugonostalgiki, pa vendarle predstava nima pravzaprav časovnega okvirja? S koreografom Igorjem Kirovom smo se srečali na Kitajskem, kjer smo skupaj tekmovali na mednarodnem koreografskem tekmovanju. In v bistvu je takoj ta iskrica preskočila, tako da takrat dalje smo postala dosti velika prijatelja, lahko rečem. In ta želja, da naredimo balet na temo Jugoslavije ali pa post-jugoslovanskega prostora, da združimo umetnike z področja Zahodnega Balkana, tako da tu je začela rojevati se ta želja in potem dalje smo izbirali umetnike, se pravi dramaturge, za katere smo mislili, da so primerni, se pravi poskočila sta Zoran Mirena Lešić, ki sta doživela tudi to tragedijo razpada Jugoslavije in sta v bistvu na najlepši način lahko obrazložila zgodbo. Iskala smo potem tudi, ker smo si želela popolnoma avtorsko predstavo, tako da smo našla tudi skladatelja Gorana Bočevskega, ki prihaja iz Makedonije, tako da je on dodal ta balkanski melos v samo glasbo. Hvala Bogu smo našli tudi producente Hiše kulturo Celje in pa Festival Velenje, ki so nam dosti pomagali. Velenje spet kot simbolno mesto bivše Jugoslavije z največjim spomenikom Tita. Se nam je zdel, mislim, najbolj primerno mesto za ustvarjanje predstave. Potem pa smo imela idejo, da bi v bistvu našla plesalce z področja Jugoslavije. Naredila smo audicijo v Zagrebu, našla Petro Valentič, vendar moških nismo našla, žal. Tako da smo potem se odločili za dva Italijana, ki sta sicer po meni dosti dobro razumela zgodbo. Je ena redkih predstav, ki ima kar koliko zdaj ponovitev, 10? Deset ponovitev, to je za sodobni ples, za neodvisno produkcijo, precejšna številka, kaj ne da, v slovenskem prostoru, da rečeva. Pa ne vem, meni se zdi še dosti malo, glede na to, da predstava, enkrat, ko jo postaviš, predstava stoji, ampak predstava se razvija na odru in ima potem čist, začne živeti in ima drugo življenje in se mi zdi, da se še ni izplesala, kot bi se mogla.
Povejva, da prihajaš iz Celja, da je nekakšna tvoja baza plesni teater Igan iz Celja, v katerem si tudi pedagoginja. Mogoče si od tam navajena količinsko imeti veliko nastopov, veliko predstav, kaj ti vemo, da je vaš umetniški vodja Igor Jelen na tem področju zelo, zelo prodoren. Škoda se mi zdi tega časa, ki ga ti porabiš za cel proces predstave. Ena predstava se dela mesec, mesec pa pol, nekdo še več, če niso intenzivne vaje. In potem, da predstava se pojavi dvakrat na odru, se me zdi v bistvu škoda umetnikov, škoda plesalcev, škoda vseh avtorjev predstave, da se ta stvar izpelje samo dvakrat. Kakšen je tvoj pogled na slovenski sodobni ples? Slovenija kot taka mala država je dost plesna država. Se pravi, všeč mi je, da je prostora za vse, se pravi, da je in za sodobni ples, in za performance, klasični balet, moderni ples, tako da mislim, da ima vsak svoj prostor in vsi na nek način, bom rekla, vsi na nek način pripomorejo k razvoju plesne umetnosti. Kaj pa plesni podmladek? Ti ga vzgajaš? Imamo dovolj plesnega podmladka ali se ti zdi, da mogoče ples v današnjem času bi je težko bitko popularnosti z ostalimi, mogoče športi, z ostalimi interesnimi dejavnostmi, ki jih otroci dan današnji počnejo? Ples je dost popularen še vseeno. Edino ni popularen pri politiki, bom rekla, se pravi, ker je v deprivilegiranem položaju vedno napram drugim umetnostim, predvsem v Sloveniji. Ampak načelo med mladimi je ples dost popularen in vidi se zanimanje. Zdaj ne vem, ali je to zanimanje otrok ali zanimanje staršev, ampak enostavno veliko je plesalcev v Celju. No se zadnje, ne vem, 4-5 plesnih skupin na dve baletni šoli, za tako malo mesto je to precej. Si ena redkih sodobnjakin, ki redno trenira tudi klasični balet. Zakaj? Ja, jaz imam končan konzervatorij oziroma srednjo glasbeno baletno šolo, tako da jaz sem po poklicu plesavka, baletna plesavka. Ne maraš tega izraza? Ne, ampak enostavno ne spadam v polje sodobnega plesa, ker nisem sodobna plesavka, tako da jaz v bistvu samo plesavka. Kako plesavka Mojca Majcen preživi skozi leto v finančnem smislu? Se zelo ukvarjaš s tem, kako boš preživela? Evri so tu zadi vedno, ja. Ampak potem v bistvu ti odtehta ta želja, ta entuzijazem, ta strast, ki jo ti dobiš in vse te v bistvu informacije, energijo, ki jo ti dobiš na odru s plesom, potem to odtehta na nek način. Potuješ veliko v tujino, tam nabiraš ne samo plesno znanje, ampak tudi podajaš svoje plesne kreacije. Kakšna je razlika med nastopi v tujini pa v Sloveniji? Bom rekla, da najmanj nastopam skorda v Sloveniji. tako, kar se tiče samega nivoja plesa, zdaj, ker sem pač več ali manj bila dost v Ameriki. V Ameriki ples ni sponzoriran s strani države, tako da v bistvu vse skupine si iščejo svoje sponzore, donatorje. Na ta način je to velika diskrepanca oziroma razlika. Medtem pa drugače je, torej ti, ko prideš v teater, ti veš razpored točno, kdaj si na vrsti, vse štima, nisi na odru, takrat, ko ne smeš biti na odru, je prepovedano. Stojiš v garderobi, torej organizacija je bolj striktna. Poleg tega pa se mi zdi, da so tudi ljudje veliko bolj pozitivni. Torej, če je negativna kritika, je ta potem konstruktivna. Torej, ni pa negativne kritike v smislu, da hočeš nekoga zabiti. Pri nas sam ni velikokrat argumentirane kritike. No? Ne znamo v bistvu sprejeti to negativno kritiko. To je en velik problem. Tudi zato, ker če je recimo posledično negativna kritika, dobite manj sredstev, ko aplicirate za sredstva? To ne vem, v bistvu, zato, ker jaz sem vesela vsakašne kritike, pomeni, da si opazen. Hkrati negativna kritika ti pomaga, da v bistvu ti popraviš stvari. Ne? Tako da, kar se tiče pa sredstev, pa mislim, da dejansko kritike ne vplivajo. Udeležila si se tudi kar nekaj plesnih, baletnih tekmovanj. So tekmovanja motivacija za delo? Zakaj hodiš na tekmovanje? Absolutno. Prvo, kar je najpomembnejše na tekmovanjih, je, da si viden, da vidiš druge, kako pač delajo, kako ustvarjajo, kako funkcionirajo. Se pravi, vedno spoznavaš neke ljudi. Naprimer, sodelovanje z Igorjem Kirovom je plod enega od takšnih tekmovanj. Torej se mi zdi v tem smislu dost pomembno sodelovanje. Ni pa zdaj pomembna tok nagrada, zato ker ocenjevanje plesa je res
in koreografije tako subjektivno. Na koreografijo pa se nekako še nisi spravila v tem smislu, da bi bila Mojca plesavka in koreograf. / koreografinja. Ne, v bistvu jaz si želim čim več sodelovanja z različnimi koreografi, da dobim čim več informacij v svoje telo, čim več znanj. Na ta način osebnostno rasteš, krati tudi rasteš kot plesalec in potem v bistvu čez nekaj časa se mi zdi, da bom našla ta svoj koreografski izraz. Zaenkrat pa, če koreografiram rada za otroke. Tako da to mi je vedno, oni mi dajo inspiracijo in to naredi mogoče eno koreografijo enkrat na leto, tako da to pa je potem čist dovolj zame. Je Celje plesno mesto? Je, absolutno. Absolutno, tudi mestna občina dosti podpira plesalce oziroma ples v Celju. Kot sem že prej omenila, imamo 4-5 šol, 2 baletni šoli, tako da dosti dobrih plesalcev je prišlo iz Celja in odšlo v tujino. Kaj bo Mojca počela zdajle, ko prihajajo poletni meseci, takrat se nekako plesalci umirite, vendarle ne zanemarjate svojega telesa? Jaz bom mogoče imela en teden pač počitnic, drugače pa sem trenutno v fazi delanja, delamo duet z Galerijo plesa, z Mojco Usar, ker potujemo v New Yorku konec oktobra na festival, tako da to me prva polovica julija sem na tem, sem v Mariboru, potem dalje grem spet malo na Dunaj pogledat, na Impulstanc, potem pa grem v Sarajevo, kjer delamo predstavo Deklica na pečini oziroma Žena na kameno po motivih Iva Andriča, tako da snemam drugi film umetniški. Bo Žena na kamenu tudi mogoče vsaj malo, pravi še en teden, ležala na kamenu kakšnega jadranskega otoka? Plavala v morju. Plavala v morju. Mojca Majcen, hvala, ker si bila gostja oddaje Parada plesa. Hvala tebi, Barbara. To je bila Mojca Majcen, zdaj le naredimo kratek premor, potem pa pripleše Kaja Janič. Mojca je odplesala, priplesala pa je še ena energična sodobnjakinja, vročekrna, rdečelaska, Kaja Janič. Kaja, živjo. Živjo. Pozdravljena v Paradi plesa. Ja, lepo, da sem tukaj. Lepo, ne? Danes ti ne bo potrebno plesati, ampak govoriti o plesu. Ja. Je bila ples, oziroma je bil ples edina opcija v tvojem življenju, ko si se odločila, kaj bo pa Kaja v življenju potrebno? To je bilo tako, da sem se veliko športom ukvarjala, veliko fizičnih aktivnosti sem delala, ko sem bila mlada. Že mi nekako logično prišlo, da je bilo vedno več plesa, vedno manj drugih zadev. Recimo sem nehala košarko igrati, pa sem nehala kolesariti, pa tako. Pač ples je konstantno ostajal. In potem nekako logično so sledje prišlo, da ko sem se prijavljala za gimnazijo, pisovala v gimnazijo, je prišla tale, kaj že, svetovalka, ne, za, ja, v osnovni šoli in je rekla, joj, se je odprla pa gli gimnazija za sodobni ples. Ne. V tistem trenutku je meni bilo jasno, ok, ples. Definitivno ples, ne. Potem tudi v prvem letniku srednje šole v bistvu mi je dosti hitro ratalo jasno, da definitivno to hočem študirati in da se hočem s tem ukvarjati. In pot te odnesla v Avstrijo, ja, na akademijo, v Salzburg. Zakaj ravno Salzburg? Tam je kar nekaj slovenskih plesalcev končalo šolanje. Kako je? V bistvu sem najprej šla v Amsterdam na sprejemce, pa me tam niso sprejeli, ker sem bila premlada. Potem sem šla pa še v Salzburg probati, tam so me sprejeli. Tudi zdela se mi je blazno dobra tehnična šola za pač dobiti tehnične tehniko, plesno, ne. Tam si se tudi ukvarjala tudi s koreografijo, ne, vse nekaj ja, osnove smo, si imeli dobila. Smo v bistvu, ja, tako, imeli smo tudi koreografijo, imeli smo kompozicijo, imeli smo v bistvu tako, da smo študentje konstantno pripravljali svoje lastna dela, kar je bilo super, smo imeli možnost pokazati vsak prvi petek v mesecu, tako zelo kreativno, zelo vse delali veliko. Je bila takrat odločitev težka iti v tujino, potem čisto, bom rekla, v psihološkem smislu in tistem finančnem smislu? Niti ne. Imam ful starše, ki me blazno podpirajo, tako da ni bilo nobenega problema. Pa sem pa še štipendijo dobila od države. Kaj bi recimo svetovala dan današnji mladini, ki nekako, ko jih poslušam na tem istem stolu, kar jamrajo, da je težka, da je težko... Jaz mislim, da če si sprejet v neko šolo, da se vedno da zmeniti. Recimo poznam določene študente, ki so imeli te
podobne težave finančne, so se potem tam zamenili, da so delali v pisarni recimo, ali pa da so poučevali popoldne, vedno se da. Odločila pa si se, da se vrneš v Ljubljano, v Slovenijo, da je tukaj tvoja baza in od tukaj dalje šprica tvoja energija. Sodelovala si s kar večino slovenskimi koreografi, Luštkom, Rozano Hribar, Faričem, da ne naštivam. Recimo, kaj bi rekla, da je značilno za slovenske koreografe? So strastni, definitivno. In da se veliko dela, tako, strasti špricajo. Ja. Čeprav so te vsi ustvarjalci tudi nekoč bili aktivni plesalci, no in nekateri so, misliš, da je to posledica te strasti? Verjetno, ja, verjetno. Kaj pa teme? Včasih se mi zdi, da razmišljajo o precej težkih temah. To pa ne vem. Mislim, mogoče malo politične, socialne teme, ne, in tudi mene to zanima, v bistvu, da so zadnje. Mogoče smo regionalno tako pozicionirani, mogoče historično, ne vem, kaj, zakaj bi. Vsej v bistvu sodobni ples nasploh se večinoma časa ukvarja z vsej težkimi temami. Ne. Je sodobni ples v tvojem mišljenju nekako tvoja osnovna baza, čeprav, tale, če bom spet rekla, si pa skočila na neko drugo bazo. Sem, ja. Je sodobni ples tisti, v katerem definitivno, si definitivno ti je, kaj ja, je janje? Ja, je. Zato, ker, ker ni nekako ujet v neko formo, ker je forma konstantno spreminjajoča se in ni ujeta, kot ker to je jazz, to je to, to je hip-hop, ne? In lahko pač vedno se izražaš skozi nove gibe ali karko, ne? Ko smo že omenjali skok na področje, da rečem tako uradno, kot oni sami sebe poimenujejo moderni tekmovalni plesi, kamor sodijo hip-hop, jazz show in vse te variante. To je bil en tak tvoj izlet, sodelovala si zdaj za Romano Krančan pri njenim poslovilnem koncertu za otroke, tako. Romano Otroci in pošast. Kako si to dojemala oziroma si sprejela zato, ker te je matrov Firbac? Ja, sprejela sem to v bistvu da, kot nek izziv, ne, ker tudi moram priznati, da še nisem delovala v tak, na tak način, torej, da sem jaz koreograf, pa da imam še režiserja zraven, ne, še Romano, ki je v bistvu šef, ne. In da mi je bil izziv, da vidim, kako je sodelovati in tudi izziv, kako narediti koreografijo na otroške pesmi. Ne. In? Je, ja, pa moram reči, da je kar težko bilo, da sem ugotovila, da je te neke na nek način lažje koreografije, zelo težje delati, lažje, ne, na način, da bojo otroci razumeli, da ne greš v neke preveč abstrakcije, da slediš glasbi, ne. Tudi nisem vajna, da te glasba tako, tako dirigira, ne. Vajna sem vse, da je glasba šele potem, ne, da je najprej plesla, potem se mogoče ukvarjaš, a boš imel sploh zvok ali ne. Z moje lastne perspektive, tako vajna. Kako si dojemala plesalce? Super, jaz mislim, da bojo fantastični plesalci, ko bojo tako profesionalno, zares profesionalno se začeli s tem ukvarjati. Mislim še malo, da so pač še srednja šola, ne, pa da jim še manjka te neke kilometrine. Ampak drugače pa tistem, fantastično, fantastično. V tehničnem smislu? Mogoče čist v nekem delovnem smislu. V tehničnem smislu so že vsi v bistvu precej zverzirani. To te sprašujem zato, kaj ti mislim, da večina tvojih kolegov na ta plesni stil, na to vrstne plesalce gleda malo zviška. Aha, na hip-hop plesalce, tako. Kako? Ja, pa ne bi rekla. Ne bi rekla? Ne. Ne, mislim, da so pa tudi in Gašper Kunšek in Žigan Krančan oba dosta blazno jih zanima, tudi druge zvrsti plesa, ne. Simona, tek pri Kjari, ne, pleše. In Dani pa, ne. Si kakšen pa je pravzaprav tvoj pogled na slovensko plesno sceno? Na plesno sceno slovensko, močni smo Slovenci v plesu, blazno močni. Sama sem včasih tudi tekmovala, v bistvu v jazzu, ne, show dance-u. Se spomnim, takrat smo vedno zmagovali. Ne. Si bila Kazinka? Urška sem bila, ja, Urška. Sodobni ples pa tudi, veliko, glede na populacijo, koliko nas je malo, je blazno veliko plesalcev na tako majhnem geografskem področju. Ko pa greš recimo v tujino, ko gostujete z predstavami, kakšno mnenje imajo ljudje, gledalci o nas oziroma so ustvarjalci oziroma tisti, ki nastopajo z vami vedno bo rekla, na različnih festivalih. Slovenci, ne, ja, ja. Zihar, vedno nekoga poznajo še iz Slovenije, ja, aha, Slovenci.
vedno so, vi ste pa dobri plesalci, tako nekako je vedno. Si obiskovalka tudi recimo nacionalnih obeh baletnih hiš? Si... Jo, ne. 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 Ker te ta vrst ne zanima ali nimaš časa? Znaš kako, ne da me ne zanima, enostavno nikoli ne vtegnem. Imam vedno toliko različnih zadev, ker še študiram, pa potem še plešem zraven in enostavno ne vtegnem. Tebi pa je tudi malo koreografske žilice. Definitivno. Zakaj? Ne vem, mogoče se počutim kot malo kot šefa, pa ne vem, mogoče malo dominantne. Energije imam. Čista kompozicija me zanima, no? Tako, plesna kompozicija. Ne vidim sam ples kot samo neki gib, pa sam vse, ampak me na relaciji s prostorom in z vsem blazno zanima to. Ti je lažje ustvarjati zase, za svojo predstavo, oziroma biti uporabljena v koreografu nekoga drugega v koreografiji? Za svojo, definitivno. Uh-huh. Za svojo. Znaš biti, bom rekla, tako sugestibilna za koreografu, da rečeš Matjažu Fariču, naprimer, joj, Matjaž, dajmo raj to tako narediti, ali se takrat pač prizemljiš in si plesavka? Jaz sem ponovat, ko sem plesavka, če sem plesavka, sem ponovat plesavka. Če se ustvarja, ker ponovadi vedno mi ustvarjamo gibe, redko da se zgodi, da ti koreograf dejansko ponudi gib svoj. Tako da to je v bistvu edino, kar naredim, da ponudim svoj gib. Ne? Drugače pa rajši sledim navodilom in sem plesalka. Če je kakršen koli projekt, se prej jaz vedno rečem ja. Nikoli se še ni zgodilo, da bi rekla ne. Tako da jaz sem vedno za to, da se dela. Se svojo podobo pa podiraš tudi tabuje, da morajo biti plesalke elegantne, suhe in tako naprej. Tako da s tem pa pravzaprav nikoli nisi imela težav. Mogoče sem se v najstništvu malo borila s tem. Pa mogoče, ko sem pač plesala showdance, sem večje težave imela glede tega, ne? In prav za tega sem tudi v bistvu nehala showdance plesati, ker sem nekako ugotovila sem, da ne plešem zaradi tega, kako hočem zadovoljiti potrebe nekoga drugega, pa zaradi tega, kako bi hotela zabavati, ampak zato, ker to v bistvu se hočem izražati s tem. In sem mi tudi zdel, da pač sem kakršna sem, če bojo ljudje me sprejeli, me bojo sprejeli, če pa ne, pa... Kaj vse pa počneš za svojo spretnost na odru si? Res ne to spretna. Kaj se je poleg tistega klasičnega, da v narekovaju rečem, drila, ki ga plesalec potrebuje, delaš še kaj posebno, kakšnih vaj? Za moč predvsem. Za moč. In ja, za hitrost. Neke te standardne sklece, trebušnjake, to se mi zdi blazno pomembno za plesalca, no? Imaš to. Prihaja poletje, boš preživela na kakšnih plesnih delavnicah ali ne? Ne, če bo vse po sreči, potem bom delala. Ne. Pa si da, vzameš odklop od plesa. Kaj počneš takrat, kadar ne plešaš? Sem socialna s prijatelji, ki ponavadi jih zanemarjam. Kaj počnete takrat? Ne vem. Je to fizični kontakt, ni Facebook? Ne, ni Facebook, kipa. Ne vem, smo malo po mestu na soncu. Tako. Odidem mogoče kdaj na kakšen festival glasbeni. To bom letos šla na en festival. Morje si redko kdaj prevoščem, no. Bi našla kakšno zanimivo knjigo na tvoji nočni omarici zdaj le? Ja, sem pravkar prebrala od Haruko Murakamija O čem govorim, ko govorim o teku. Bila za zanimiva knjiga o vzdržljivosti, o nekak, glede na to, da bom 30 letos. On prav o tem govori, kako v bistvu šele s 30 leti začel pisati romane in teči. In to nekako, to dvoje skupaj delati, nekako tudi to mi je dal tako, okay, super knjiga, taka, ne. Pisana na tvojo kožo. Ja, v tem trenutku. In na tvoje lase. Tvoje lase so nekakšen prepoznavni znak. So, sodobne plesne scene, da rečemo. Tudi če ne pogledam v programski list, pogledam na odr in vidim tebe, aha, kaj je, nekaj v glavnih vlogah. Zakaj je ravno oranžna barva, zakaj posebna frizura? Energija. Lase so mi vedno tako predstavljali neko moč. Jaz se spomnim enkrat samka, ker sem se jih postrigla vmes, mi je bilo čudno. Vplivajo na gib, ne? So podaljšek telesa in sevajo energijo in ne vem, morajo biti. To je tudi nekako narekovalo tvoj predmet, za katerega sem te prosila, da prineseš nekaj, kar je značilno za te in to je značilno za Kajo. Potem te prepoznajo popolnoma vsi. Definitivno, definitivno. Kaja, hvala, ker si bila gostja, oddaja Parada plesa in bodi ognjena še naprej. Bom. Hvala.
to je bila parada plesa. V njej smo gostili dve energični plesavki, Mojco Majcen in Kajo Janjič. Plešite z nami ponovno čez 14 dni, do takrat pa lep ples, živjo!